90-letni Stane Cerar iz Gotne vasi po rodu Belokranjec od leta 1960 živi na Dolenjskem. Po drugi svetovni vojni je postal gasilec, leta 1954 pa poklicni šofer. Je pa Cerar med svojim delom voznika začutil tudi pesniško žilico. Veliko sem vozil iz Gorjancev hlodovine, v Novo Les, v Krško, celulozo. In sem se dostkrat spraševal, kako da tako lepo čudovito, lepi Gorjanci pa so tako malo opevani, opisani. In se rekel, ko bom pa jaz v penziji morda bom to dočakal, bom pa nekaj napisal o Gorjancih. No, potem sem pa, ko sem prišel v penzijo, sem pa začel res pisati. Zato ga je navdušil vnuk Simon. Čez čas pa pride ata, v glasbeno šolo sem se vpisal. Tako sem bil srečen, da večje nagrade mi nihče ne mogel dati. No in kar kmalo pa že pride sem, ata, pridite v nedeljo popovdne z mamo, k nam že igramo. No in so res igrali. Mladi Dolenjci, to prve viže, Slakove, Avsenika, Mihaliča. Potem pa pravi Simon, ata, di, piši pesmi, da bomo Mladi Dolenjci igrali tudi svoje. Ja, kako bom jaz pisal pesmi, to piše pesniki. Ata, dej, nekaj boš spravil skup. In je, nastalo je delo, Podgorjanci smo doma. Kar kmalo je bila ta pesem o melodiji in je bila že na radio, je bila že na čestitkah. Ja, pa je pa rekel, poglej, ata, pa si se tako bal. Kako je to lepo ratelo? Dej še eno. Ja, kaj naj, jaz sem svoje dal ven, nimam več. Dej, napiš nekaj o mami. No, pa sem pa napisal, mama najlepši si cvet. Ja, kar kmalo je bila v melodiji in že na častitkah. In je pisal naprej, nastala je pastirska pesem. Nato je pesnil o furmanih, pa ključavničarjih in rudarjih. Pa šofer sem napisal 8 šoferskih pesmi. O cesta, šofer, dan šoferjev, in krožišče, cesta in tak naprej. 8 je v te liniji v prometu. Prek 100 pesmi je že zapisal, dodatnih 80 jih ima v rokavu in jih zna na pamet. Potem sem pa napisal tele brošure, 7 brošur imam napisanih. Eni blok je samo pesmi, drugi blok je čudežna preživetja. 18-krat sem bil na onem svetu, pa me niso marali, sem še prišel nazaj. Potem sem napisal dobra dela, ko sem od staršev prejel dar radodarnosti. Izredno dobra sta bila pomagala revežem in takim sromakom. No, pa sem od njih tale dar dobil, da tudi sam sem rad pomagal. Sem napisal brošuro dobra dela. Cerar je doživel marsikaj zanimivega. Ko sem šver pri Gegeju, se je z menoj vozil Boži Darjakec, umetnik, slikar. Sem tudi njega opisal. Potem o Francetu Preširnu, o Primožu Trubarju, je kar skoraj pol ure traja. Leona Štukla, športnika, sem opisal. Tako da sem si mislil, vse to je kar v redu. Sem pa pri literarni sekciji in so rekli punce, in vodilne, mora biti knjiga. In se je lotil. Začel je igrati tudi na elektronske klaviature. Ampak tam ni brez not neč. Pa sem pa zasledil vabilo na igranje orgla, šola za orgle. In sem se podal v tole orglarsko šolo, tako da sem 5 let hodil na orgle in sem tudi napravil končni izpit, ja. Da lahko nenehno ustvarja, ga najbolj veseli, je še povedal naš iskrivi sogovornik. Njegova družina pozna večino podvigov, ki se jih je lotil v svojem življenju. Ko sem jaz prišel za zeta, nisem vedel, da kaj piše. Potem sem pa kar naenkrat spoznal, mislim videl, da je začel pisati neke knjige, neke pesmi in tako dalje in zdaj pri 90-ih letih on pokaže svojo knjigo, ki je napisal in izdal. No, to opisuje vse dogodke, kar se jih je zgodilo v tem času,
pa tudi pesmi in tako dalje in tako dalje. Stanetu želimo še veliko pesniškega navdiha.